Tako. Sedaj pa težko pričakovan trenutek. Z nami bodo kmalo igravci in pa ostali so ustvarjalci filma, pa gremo kar po vrsti. Najprej bomo seveda poklicali glavna igravca, in sicer Kaja Podrebršek in Gaj Črnič, kar pridružite se mi tule. Wow. Od igravcev so z nami še Tilen Kolbe, Kaja in Mila Maksimovič ter Pika Črnič. Na koncu pa še povabimo tistega, ki je bdel nad vsem skupaj, režiser Slobodan Maksimovič. Tako, kot rečeno, smo tukaj za vas, tako da, če ima kdo kakšno vprašanje, komentar, samo dvignite roke. Aha, Saša Eržen, evo še Saša Eržen, pa da vidimo, če še kdo v dvorani, ki smo ga pozabili. Saša Eržen je napisala scenarij za film, osnovo za zgodbo, in to je to, zdaj pa smo kompletni, več ali manj, ne? Dobro, kot rečeno, samo dvignite roko, da dobite mikrofon, lahko vprašate, mi pa začnemo kar z kaj, glavnima dvema. Ok, Gaj, a si imel kak predmet v otroštvu, kot recimo kapa, ali kaj takšnega, kak se nisi mogel ločiti, da si zaspal s kako najljubšo igračko, ali kaj takšnega? Ja, dudo sem imel, a ne? Aha. Zelo priljubljeno. Ja, verjamem. Ok. Kaja, ti si imela kakšno najljubšo? Ja, eno plišasto živalco. Katera je bila, če ni skrivnost? En tak medek, komu je bilo ime Bubu. Mehak. Ne, Bubi, Bubi. Bubi. Ja, po dolgo Bubu bil bil. Tako, ja. Ok, lepo. Evo, in ko smo začeli z živalcami medvedki, smo dolžni še povabiti na oder eno igralko, ki pa zdaj vsem prosim ne ploska, da je ne bomo preveč zmedli, in sicer je z nami psička Karma. Da pa čist potihem ploskajte, da se ne bo prestrašila, se bo počasi. Smo videli v filmu, da ima tri noge, tako da gre malo bolj počas, ampak nobene ovire. Mogoče pa malo plašna zdaj, ko nas je toliko to not. Evo jo. Karma, pridi. Si zamislite, se je malo je nerodno tako vam, verjetno, če bi vas tu sem povabil, ne? Se lahko pride kar gor, ja. Ej, da te vidijo. Pridi, Karma. Ej. Evo in tako, zdaj pa smo tu kompletni. Slobodan, zdaj bomo pa predali tebi mikrofon, in sicer, kako je bilo v tem predbožičnem vzdušju, kako je bilo krotiti otroke, kako jih je bilo motivirati, ali si ti bolj užival, ali so oni bolj uživali na snemanju? Jaz upam, da smo vsi uživali. Jaz sem zelo užival v snemanju, tako da taka igralca, kot sta Gaj pa Kaja, pa tudi vsi ostali otroci, ki so nastopali v filmu, so res izjemni in se pogosto pohecam in rečem, to so čist novi računalniki z odličnim procesorjem in veliko memorije. Tako da zapomnijo si vse napotke, izjemno so talentirani, mislim, da vam nijem kaj govoriti, videli ste sami. Absolutno, mislim, da se strinjamo. Je tako? Da vidimo, se jih že kdo upogumil, bi kdo želel kaj vprašati, se je kdo videl v filmu. Izvoli. Snemali smo, večino filma smo snemali v Ljubljani, snemali smo pa tudi v Zagrebu. Ta hiša je v Zagrebu, tista industrijska cona je tudi v Zagrebu, tako da, ko produkcijski film. In tudi igravci so bili, en igravc je bil v Slovaške, tisti Božiček, potem pa Frano Mašković je tudi en igravc iz Zagreba. Tako da, to je med koprodukcijski film štirih držav, Slovenija, Slovaška, Hrvaška in Luksemburg. Ampak glavnina se je dogajala tu. Evo, imamo druga vrsta, fantek, izvoli, praš. Zakaj pa ste, zakaj pa tukaj snimate, pa tam? Odlično vprašanje, super.
Zato, ker v Ljubljani nismo mogli najti take hiše. Je bilo komplicirano in takrat je bila korona, pa drugič ti bom razložil. Tako, izvoli. A je kaj okej, ka polk zjutri pol ni imela očal, a je videla? Ja, jaz nimam toliko močne dioptrije, tudi zdaj jih nimam. Jaz sam nadalač, mogoče mečkan me gleno vidim, tako da. Noč tacka. Okej. Okay. Evo. Okay. Aha, gor na balkon. Balkon, izvolite. A lahko pobožam psičko? Psička? Lahko, lahko. Torej, lahko prideš počasi dol, pa te bo počakala. Še kdo na balkonu, ki smo ga spregledali? Izvolite. Več. Si je nekdo premislil? Dobro. Ok, za Gajo in Kaja, za Gaja in Kajo. Mislim, da Gaj, ti rečeš, da bi si želel stanovati na novoletni jelki. Si imel kdaj kako hišico na drevesu? Ali si to... Mislim, ti je bilo hecno to povedati, ali si si mislil, wow, to je bilo pa cool? Ja, sem imel hišico na drevesu. Nažalost ne stoji več, ker se je noter sršenje gnezdo naselilo. Naselilo, ja. Pa lučke je bilo tudi toliko, kot na novoletni jelki? Ne, to pa ne, nažalost. Ampak na novoletni jelki noter je res lepo bilo. In sem res, sem si res predstavljal, koliko bi bilo dobro biti na vrhu in gledati ven na Ljubljano. Vaj je kaj zeblo ali so poskrbeli, da... Ja, včasih naj je zeblo, ampak takrat se mi zdi, da ne. Kaja, kak se ti spomniš? Ja, sej takrat, ko naj je zeblo, so imeli tam milijon dek, pa so naj pokrili. Sej drugače so naj pa toliko oblekli po tistimi oblačili, tako da... Sofek, rek sa si imela, da te je grel, ne? Ja. Vse v jaslicah. Dobro. Medtem, če se kdo pogumil, sem dajte znak. Drugače pa mogoče vprašanje za Sašo. Kako je nastala ideja, no, tudi, kako se je rodila ta zgodba in zdaj, ko primerjate to, kar vidite v filmu, pa to, kar je bilo v vaši glavi, čist na začetku? Ja, zgodba ima zelo dolgo pred zgodovino. Ideja je kar stara. V bistvu se mi je zdel škoda, da nimamo slovenskega božičnega filma. Ker je to pač en žanr, ki se vsaj enkrat na leto vrtijo in bi bilo fajn videti tudi v pač lastnem jeziku. Tako da je potem, ideja je stara že več kot 20 let, ampak zdaj od začetka pisanja scenarija do filma je trajal pa ene 5 let. In vmes je bilo 10 verzij, tako da veste, da je to zelo dolg proces. In potem še samo snemanje filma, težko se primerja tist, kar je na papirju, s tem, kar zdaj vidimo na platnu, ker je toliko enih vizij in toliko enih ljudi upletenih, da je to nemogoče primerjati, ampak bi si lahko že takrat, ko sem pisala, samo želela, da bo nekdo tak, kot Gaj in Kaja prišel in tem likom vdihnil življenje. Odlično, en aplavz po moje še enkrat za njo. Pa morda Slobodan, zdaj, ko smo omenili božične filme, res, da to je prvi slovenski božični film. Malo tudi spominja, se mi zdi, meni, jaz sem imel občutek en prizor na Home Alone, sam doma, ta situacijska komika, pa to mogoče tvoj spominji na božični film tvojega otroštva, a je, kako je to in kako si to prenesel morda v ta film, če si? Pa se verjetno, kaj podzavestno, da je prišlo. Res je, mi tudi imamo smrekico v filmu, tako kot oni. Ja. Super mi je sam doma, užival sem ga gledati, ampak malo smo se naveličali že, ampak nove generacije prihajajo, ponudili smo nekaj novega in zdaj končno imamo najboljši slovenski božični film vseh časov. In edini. Se strinjamo. Ok, med tem se kdo že v pogumu? Še koga... Kaj zanima? Izvoli, tu četrta vrsta, peta. Kar pogumno. Kako dolgo pa traja, da v bistvu posnet film pride na platno? Od takrat, ko je Saša si zamislila scenarij in začela pisati zgodbo, do danes približno 5 let ali pa celo več, tako da
veliko teh verzij je bilo napisanih scenarija, potem pa zbiranje denarja po teh različnih državah. Kaj pa mogoče to od konca snemanja, pa zdaj, dokler smo ga mi videli? Od konca snemanja pa do zdaj, mi smo film imeli pripravljen že lani v tem obdobju, ampak žal nam je korona prekrižala načrte. Pa smo si rekli, pa sej Tom Cruise je isto naredil, je on rekel, tudi premaknil film, pa smo rekli, mi bomo tudi premaknili film, je pa one dvorane. Tako da upam, da bomo imeli več gledalcev kot tisti neki Top Gun, ne vem, kaj je to. Izvoli. Koliko časa, koliko vas pa je moglo biti, da ste to dokončali? Koliko je bilo celotne ekipe, koliko vas je bilo vsega skupaj? Jaz imam občutek, da se tvoja mamica ukvarja neki s filmom, a ne da? Ne, ampak se liha, vse risanke. Vse super. Snemali smo 50 dni, vse skupaj. Kaj pa je bilo, koliko časa? Aha, koliko ljudi je bilo? Mislim, da je na špici napisanih okrog 700 ljudi, tako da, ampak takih ljudi, ki smo se intenzivno ukvarjali s filmom, mislim, da nas je bilo več kot 150 na snemanju v enem trenutku. Tako da ogromna ekipa, veliko ljudi je delalo iz različnih držav sveta. Ogromno, ja, ja. Odlično. Da, žal mi je, da ste mogli špico gledati, ampak iz spoštovanja do vseh teh ljudi, ki so delali z nami, smo dolžni, da pustimo špico do konca, da vidite, koliko ljudi dela na filmu. Ok, imamo tu še vprašanje v prvi vrsti. A policija je bila ta prava? Policija je bila ta prava? Policijski avto je bil ta pravi, igravci so bili pa naši, ampak policija je bila vsakič prisotna, so nam pripeljali avto, so rekli, izvolite, ampak zgledajo kot pravi, a ne da? Da. Kako? Uniforme so bile tudi prave. Uniforme so prave, seveda. Ok. Pištole pa ne, no? Ne, mislim, da jih nismo niti pokazali, niti enkrat, ne, ne. Ja, ja. To nas ne zanima, to je brez veze. Ok, Tilen, ko si omenil pištole, kako je bilo pri tebi, pa to, ki ste jih morali simulirati v domu, nasilje in te zadeve? Po moje najbolj zanimiva stvar glede tega je, da pač smo se mi pa prijateljili na snemanju in seveda, kadar ti v bistvu hočeš nekomu nagajati, pa si z njim v bistvu prijatelj, kdaj pride tudi do zelo smešnih trenutkov in je bilo tudi veliko teh, kako bi se reklo, bloopersov, ker ste jih tudi na koncu potem videli, ker smo se ful smejali med snemanjem, pač kdaj je komu šlo, a ne, smejanjem. Ja, to je bil po moje najbolj zabaven del snemanja, ampak drugače pa, ko se enkrat oživiš v vlogo, ni toliko težko, naprimer na začetku je bilo še kar pol v bistvu, proti koncu pa se kar že malo navadiš, tako da mislim, to je bila ena res dobra izkušnja po moje. Omenil si te ponesrečenje oziroma pač nepričakovane prizore snemanja, a je bilo kaj takšnega, kar niti Slobodan ni potem dovolil, da bi se videlo, je bil kak tak zelo awkward, zelo čuden dogodek ali pa kaj takšnega, kak si tudi sam želel potem, joj, dobro, da ni bilo kamere vklopljena, počist po nesreči, ja. Če lahko poveš, evo, če lahko deli z nami. To se, tako da bi se kaj, se ne spomnim, vem pa, da enkrat na kosilu smo se shecali med sabo in potem se je enemu našemu pač prijatelju zaletelo in smo se tam, pa je bila cela ta stvar. Bruhnili v smeh ali kako? Ja, vsi, preveč smo se smejali in smo hkrati jedli in pol pač na koncu se mu je zaletelo in jo je se ustrašil in je nastala pa cikarija. Pa tako rečeno, ja. Ok, v redu. Imamo še tu spoda eno vprašanje, se mi zdi. Če ne, meni grede tista punčka z balkona, ki se je zaželela, lahko kak pride tu do psičke. Evo, tu je. Izvoli, nismo pozabili na te. Evo, vidiš. Lepo, ne? Ploskali zdaj ne bomo, da ne bo več pa jaz, smo veseli vsi. Dobro, zdaj pa recimo za vaju še Kaja in Gaj, preživela sta čudovito izkušnjo, družila sta se verjetno več kot 50 dni je potekalo snemanje, vi ste imeli že pred tem priprave.
sta najboljša prijatelja, nista, si še želita kak film skup posneti ali se vsaj družiti, ali sta si rekla, zdaj moramo malo pauze, zdaj sva se malo naveličala drug drugega. Pa niti najboljša frenda nisva, upam, da nisem rekla, kaj kar te pa zadel. A zelo obzirno lepo od tebe. Sva frenda, to je itak logično. Ja. Jeste igravca? Tako? Ja, nisva se pa glih neki ful oddalila eno od drugega. Tako da neki tam vmes. Ok, Gaj, ne vem, če on hoče še kak. Ti, tvoja verzija, ker vedno obstaja ta dekliška pa fantovska verzija, istih dogodkov. Ja, ne bom seksističen, ampak ja, sva prijatla se razumeva dober. 50 dni pa še več je bilo velik, malo so se šla včasih na živce, ampak je bilo fajn. Je bilo fajn, zanimljivo. In zdaj, če bi Slobodan rekel, ja, naslednje leto bomo nadaljevanje posneli, bi bila takoj za ali imata kakšne zadržke? Je zdaj, če bi posnel nadaljevanje, kolikor jaz vem, ne bi midva igrala? Slobodan. Noč ne vem o tem. Jaz bi definitivno vzel še enkrat. Jaz lahko povem, da se nista skregala niti enkrat na snemanju. Res, taka atmosfera je bila. Jaz sem imel velike težave spraviti jih v resno situacijo. Uh-huh. Zato takoj, ko je bil stop, to je bil smej, dekoncentracija na višku. Tako kot da, prava jaz, profesionalna igravca. Prava profesionalna igravca. Res, tako kot odrasli igravci, isto podobno. Tako da res, super sta bila, velik užitek je bil delati z njima in bi ponavljal še enkrat isto. Gaj, bi želel še kaj dodati? Ja, pol, ja, bi še enkrat snemala, ne, če bi naj povabil. Ok, dobro, to smo zdaj izvedli, ta skrivnost je razkrita. Medtem še na balkonu kdo? Dobro, potem pa, če ne druga... Ja, izvoli, Tamali. A je bila smeka prava? Ja, je bila prava. Ja, mogoče poveste, to, ko ste snemali po Ljubljani, pa to so, je bilo kar tak, ste šli sred množice ali so posebej za vas naredili prostor? To pa bolj Slobodan vedel. Aha. Slobodan, ti prizori zunaj v Ljubljani, pod Smrekco pa te zadeve, kak je bilo, je logistično bil velik problem, ali vam je tu korona šla malo na roke, da ni bilo toliko ljudi zunaj, da ste lažje posneli vse te? Mešani občutki, tako ni nam bilo všeč, da je korona, seveda, zato ker je bila taka čudna situacija in policijska ura je bila, se spomnite, in smo bili nenehno v strahu, a smemo snemati ali ne, kako nas bojo tretirali, kako bojo reagirali ljudje na ulici, ki nas video bojo rekli, kaj pa oni snemajo. Zdaj, tako da smo res bili tiho, probali smo delati v miru, nismo na nobenmu razglašali, mi smo res bili prvi film, ki je začel snemati med korono. Odlična stvar je bila, pa da je bila korona, zato ker so ulice bile samo naše, vse je bilo popolnoma prazno, dali smo statiste, mestna občina Ljubljana nam je šla na roko, se jim zahvaljujem. Imeli smo izvrsne pogoje in res ne vem, če bo še kdaj kakšen od mojih kolegov imel takšne pogoje, da na takšen način posname Ljubljano. To je zelo komplicirano, tudi če ni Božič, kaj pa šele v božičnem času. Tako da, ampak ne želim si, da bi se ponovila korona, ja, ne, takšna kot se vlaša. Super ste to izkoristili, Ljubljano smo zdaj po tej zaslugi tako, tudi videli v vsem svojem filmskem sijaju. Dobro, potem je to zaenkrat vse, s tem pa, da zdaj na koncu vas samo opozorim, knjižico Kapa lahko vzamete, kakor še nimate pri izhodu iz kinodvorane in pa vsi skupaj se lahko pridružite oziroma zadržite v avli, kjer bodo tudi naše mlade zvezde podpisovale plakate in ostale stvari, tudi to knjižico je mlak, da ste za podpisati. In tudi, če je kdo slučajno bil preveč sramežljiv, da bi zdaj kaj vprašal, lahko stopi do njih in jih kaj povpraša. Še eno vprašanje, da ne bomo preskočili. A imate kakšno alergijo? To je za koga? Za Gaja ali za Kajo ali za vse? Za kogarkoli. Za kogarkoli, okay. Ja, jaz sem alergičen osebno na vse živo, tudi na pse. In pa Tilan tudi. In ni bilo ravno fajn snemati z njim. Tako da, to je bila še ena ovira. Ok, Kaja, si ti nekaj alergična? V bistvu tako, do začetka snemanja nismo nič vedeli, pa ko smo snemali tisto pri Gajevih starših, smo tam kar nekrat ful dobila, tak zabuhu obraz, tri ali štiri dni nismo mogli snemati zaradi tega, ker sem imela res tako obraz, da sem komaj pomežikanila, tako da.
si odkrila. Ja, pa še zdaj ne vemo točno zakaj. Tam je bilo milijon rastlin, tako da. Mogoče še ostale, tri pa vprašamo, če ima katera od deklet kakšno alergijo. Sicer nerodno vprašanje, okay, se bomo izognili, da ne bo... Kaja ima na mikrofone. Tudi to je čista legitimna zadeva. Dobro, kot rečeno, hvala vsem, da ste bili nocoj z vami. Naj vam tudi pove... Še eno vprašanje. Evo. Super, zdaj smo se pa razživeli. A je imel kdo od vas to tremo? Tremo, ste imela kaj tremo pri garanju? V bistvu med snemanjem ne. Zdaj, ko se v Sloveniji predvaja pa ful. Ja. Ja, pri meni je bilo tako, bilo mi je v redu, ko smo snemali, ampak zdaj sem pa tako, kaj si bojo mislili moji prijatelji, sošolci, ljudje, ki jih pač poznam, ki bi prišel, hej, a si bil ti tam na plakatu v kinu, pa si, da smo mi tebe videli v kinu, ja, to sem bil jaz, tako da je mal. Kaj bo šele zdaj, no? Jaz okay. Pa nimam s tem problema, vzami tako noben ne ve, kdo sem, a kdo ve? E, koga si igrala? Ja, ne? No, te pa znam, zaupaj. Nagradno vprašanje, kdo ve, kdo sem jaz? Okej, okay, okej, okay, ti veš, no. Ja, okay, tako, bravo. Ja, to je Maja. Večno. No, tako. Zdaj se bo to vse spremenilo, ko bo film prišel naslednji teden v kinematografe, tako da tudi razširite glas, priporočite drugim. Zdaj imamo pa se res za zadnjo vprašanje. Za zadnjo vprašanje tam. Jaz je tukaj. Pa tam zadej še imamo. Dve. Potem pa moramo zaključiti, se pravim, za vse tiste, lahko sem tam zadaj, ja. Ostalo vprašanje, kot rečeno, ekipa bo na voljo še tam v avli, tako da kavarni. A mogoče, a mogoče veste, koliko bloopersov je bilo? Koliko bloopersov? Ja, bilo jih je veliko, res, ampak izbrali smo evo teh par na koncu čisto tok, da začinimo film, da greste veseli domov, da nimate to grenkobo. Mene pa zanima, se je kdo razjokal med publiko, naj dvigne roko. Ok, starši, ja. Okay. Otrokom je bilo pa fajn. Komu je bil smešen film, naj dvigne roko? To pa je to. To je največji kompliment za mene. Odlično in hvala tako vam. Tudi zaključimo tale dan. Kot rečeno, vabljeni vsi v avlo, vzamite knjižice, povejte v filmu tudi ostalim in hvala, da ste bili na to z vami in tudi se vam, ekipa, tudi vam vse najlepše hvala. Naprej. Hvala vam. Adio. Ti boš meni vprašal.